Lepo pozdravljeni, drage gledalke in cenjeni gledalci v oddaji Ozadja, kjer vam razkrivamo podrobnosti strani različnih dejstev, organizacij, društev in samega dogajanja v Posavju. Danes bomo govorili o naravi. Zima bo počasi zaprla svoje vrata, počasi bomo pospravili zimske plašče in bunde in narava se bo začela prebujati. In danes bomo govorili o naravi in o zavodu Svibna, ki deluje v tesni povezanosti z njo. Z nami je danes tako Bernardka Zorko. Lepo pozdravljena. Lepo pozdravljena. Zavod Svibna deluje v res tesni povezanosti z naravo in s poudarjanjem, kako trajnostno ravnati z njo. Kako to poslanstvo uresničujete? Ja, v bistvu kar tako, da se dosti izobražujemo, sami raziskujemo, predvsem pa poskušamo z zgledom pokazati, kako se da z naravo živeti, v bistvu v takih omejenih pač pogojih narave, ki jih pač narava daje. Namreč smo pač delujemo v območju Nature 2000, kraškem območju, hribovitem, podeželskem, kmetijskem in v bistvu ravno s tem so dejansko tudi povezane naše dejavnosti. Pač kot neka mala kmetija, ki pač je nekako tudi jedro ali pa nekako okolje tudi našega zavoda, v bistvu poskušamo iskati pač te prakse, ki so pač bolj okolju prijazne. Tako smo v bistvu poleg raznih izobraževanj z področja ekološkega kmetijstva, kot je na primer biodinamika, permakultura, se pred leti skupaj z partnerji iz regije odločili za projekt Travniški sadovnjaki, kjer v bistvu poskušamo obuditi to staro pač izkušnjo prakso naših ribov, ko se je v bistvu kar dosti sadilo sadno drevje in sadje potem izmenjevalo recimo s polanci, oni so pa recimo nam hribovcem pa zato pač prodajali oziroma menjavali žita. Potem drugo se seveda potem kot kras narava Natura 2000 povezano z Ajdovsko jamo, bližnjim kraškim poljem, predvsem pa ogroženimi vrstami. Tukaj bi seveda izpostavila netopirje, pa tudi vse ostale živali, ki tudi nekako določajo območje Nature 2000 Ajdovska jama. Pa potem tudi ostale prakse, spet, ki pač nekako ohranjajo naravne oziroma okoljske vire. Omenjala sem kraško področje, kras ima pač nizko samočistilne sposobnosti, kar se recimo voda tiče in vse, kar pač recimo mi hribci spustimo v podzemlje, seveda pridemo nekje na polju ven v podtalnico, zato je pač prav, da se tudi tega mi sami zavedamo, ko pač spuščamo našo odpadno vodo, pač kvaliteto te vode v podzemlje. Po drugi strani se pa tudi vedno bolj soočamo s pomankanjem pitne vode, kar se recimo lansko leto zelo odražalo tudi v tem sušnem stresu. No in ravno s to vodo smo nekako že v okviru študijskega krožka, pa sedaj tudi načrtujemo en projekt, pač poskušamo nekako pač raziskati, pa tudi pilotno postaviti model, kako lahko odpadne vode, ki jih pač vsako gospodinstvo, vsak družinski član na dan kar nekaj sproducira, ustrezno prečistimo in potem lahko uporabimo naprimer za zalivanje na kmetijskih površin. To ravno se upada z nedavnim svetovnim dnevom voda, o katerem smo pa govorili ravno v prejšnji oddaji. Omenila si travniške sadovnjake. Koliko pa je sploh mogoče teh starih vrst, ki jih nekako ne moremo kupiti kot sadove, kot jabolka ali kot hruške, kot plodove v teh klasičnih trgovinah v megamarketih? Koliko se ljudje posvetijo temu, da stare vrste ohranijo, da nekako ostane tisto, kar so naši dedje, pradedje gojili na sadovnjakih, da to danes še lahko uživamo? Ja, v bistvu je to ta naša, v bistvu tudi kulturna dedičina kar nekako izumrla oziroma pred desetletjem dobrim, ki je dosti na tem področju naredil Kozjanski park, tudi s potem svojim praznikom Kozjanskega jabolka. No in ravno z njimi smo tudi potem, že v omenjenem projektu, začeli v bistvu, predvsem nekako smo mobilizirali male sadjarje z teh ribovskih predelov Posavja in smo ugotovili, da interes med ljudmi je kar velik in da v bistvu si želijo pač tudi nazaj posaditi stare sorte, za katere ugotavljamo, da so tudi bolj odporne oziroma so prilagojene prostoru in pa tudi imajo pač svoje svojstvene okuse, ki so v bistvu tudi, naj bo tudi sokovi, suho sadje, tudi potem sadna vina, so prav pač posebnih arom, ki jih pač te sodobne sorte ne dajo tako, oziroma sploh v intenzivnih sadovnjakih.
Dejstvo je to, da gre za te travniške sadovnjake, ki v bistvu imajo pač več funkcij. Ne? Gre to za ekstenzivne nasade, ki seveda poleg to, da so seveda visoko debelna drevesa, so bolj tudi seveda, ker pač imajo močen koreninski sistem, recimo omogočajo oziroma preprečuje erozijo, tudi seveda zadržujejo vlago v zemlji. Predvsem pa s tem recimo kombiniranim ekosistemom v bistvu tudi dosti se približujemo tem naravni pestrosti ostalih naravnih ekosistemov, ker je dejansko pestro življenje v travniških sadovnjakih res zelo, zelo velika. No, in seveda ohranjamo krajino, tako da je pač funkcija travniških sadovnjakov res velika. In kot sem rekla, v bistvu interes zaradi razno raznih teh navedenih razlogov med ljudmi velik, ponudbe pa v bistvu pa ni toliko. Ne? Tako da, če bi želeli na tržnici tega, recimo sadje ponuditi, ga je zelo malo oziroma še tisto pač, ga pač porabimo, ker je dosti kvalitetno sami oziroma mogoče izmenjamo z najbližnjimi. Ne? Tako da mi sicer smo v tem projektu tudi kar nekaj teh starih sort zasadili, v bistvu imamo v regiji 4 učne sadovnjake, sicer Kozjanski park ima tega že precej več, in v bistvu zdaj to 4 leta nekako raste zdaj in seveda bomo še nekaj časa čakali, da bo polni rodnosti. No, vmes pa poskušamo tudi komu malo pomagati obnoviti, tudi z obnovitveno razjo te stara sadna drevesa, tudi kakje cepiče se še nabira. Tem tudi recimo, če komu ostaja to sadje pod drevesi, kot tudi recimo lansko leto, gremo tudi kaj pobrati in potem naredimo tudi iz tega sokove, pa tudi sadno vino, smo se že malo testirali, tako da vidimo, da je zadeva zelo dobra in bomo s tem tudi nadaljevali. Pa glede na to, da interes je, da povpraševanje med ljudmi, da bi te stare sorte ohranjali in jih gojili še naprej, je verjetno še kar nekaj časa bo moralo preteči, da bi potem te sorte pa lahko kupili na tržnici ali v trgovinah. Tako je, tako je. Mislim, tudi na sklopu tega projekta, kot sem že imela, smo res mobilizirali celo Posavje, ker v bistvu poleg tega, da smo pač seveda nasadili pač te in opremili ta učna sadna mesta, nabavili tudi neke opreme, recimo za obrazovanje teh visokodebelnih sadnih dreves in tako naprej, smo v bistvu izvedli kar nekaj tečajev in pravno za ta prvi tečaj, ki je šel pač za 60-urni tečaj, v bistvu prav pač za pač sadjarje, je bil interes v regiji zelo velik, tako da v bistvu bi lahko 3 skupine hkrati speljali, da smo imeli posredstvo samo za eno. Tako da zdaj, kakor vem, pač v Kozjanskem parku to vsako leto izvajajo, pa tudi sicer v našem zavodu nekako ohranjamo skupino malih sadjarjev in občasno tudi izvajamo razna izobraževanje delavnice in vidimo, da se zadeva res prijemlje, bo pa res pač potrebno počakati, da bodo ta drevesa zrasla. Da čas naredi svoje, pa da narava tudi svoj košček prida. Študijski krožki so namenjeni delno izobraževanju, delno pa skozi njih tudi ohranjate mogoče že izginjajoče običaje, obujate tiste običaje, ki so mogoče malo poniknili, pa jih želite obuditi nazaj v današnji čas. Eno izmed teh je recimo koledovanje, pa potem ste v Brezovski gori pripravili že nekaj let za pored tudi postovanje, kjer se cela vas druži in dejansko tudi poudarjate ta pomen povezovalnosti. Mm-hmm. Je tukaj kakšna povezava v simbolni ravni z naravo? Ja, v vsakem primeru, da so ti običaji, sploh ti stari običaji, to izročilo dejansko pač sloni na spoštovanju pač tega naravnega kroga leta in seveda te tesne odvisnosti od narave, ki so pač dejansko šega izhajajo iz kmečkega življenja in takrat so se pač ljudje, ne glede na to, če so pač recimo tudi v tem času že katolištva oziroma krščanske vere, so v bistvu se oslanjali še na naravo in se pač s različnimi šegami potem tudi nekako poskušali približati. No, kar se študijsko krožko tiče, v bistvu v zavodu res že kar vrsto let izvajamo na različnih tematikah, recimo eno sezono smo izvajali tudi na temo rži in smo jo od setve potem do žetve in naprej delali smo tudi potem škupo iz slame in podobne stvari. Potem smo imeli tudi na temo ogroženih živali, pa recimo na Svibnju, kjer tudi občasno delujemo, smo 2 leti zapored v bistvu rekonstruirali oblačila poznega 13. stoletja za potrebe tudi igre ostrovrharjev. Pa potem zdaj zadnje časa v bistvu delamo dosti na samooskrbi, v bistvu smo lani začeli samooskrbno skupnostjo, prej tudi še sadjarskim krožkom. Letos smo pa mogoče malo bolj izpostavili tudi te malo manj znane, recimo zanimivosti iz naše zgodovine.
pa ob tej samooskrbi pa še tudi raziskujemo energijo prostora. Tako da imamo pač vsako leto nekako tri teme, tri krožke, ki se v tem zimskem času, predvsem, ko je malo več časa tudi na podeželje za druženje, potem tudi recimo enkrat tedensko srečujemo v našem hramu. Zdaj, cilj je seveda, da raziskujemo in pridobivamo določena znanja in jih seveda tudi potem delimo z okolico. Eno so res pač taka mogoče ozko specializirana, pač kot sem že navedla. Cilj pa je seveda tudi, da poskušamo v enem delu pa tudi nekako povezati skupnost, povezati generacije in ravno zato je potem tudi nekaj teh srečanj oziroma tudi aktivnosti namenjeno res sovaščanom, tudi tistim, ki niso v krožku. Tako da recimo to koledovanje, ki sicer seveda je to stara šega, ampak v Brevski gori v bistvu prej morda niti ni bila toliko prisotna. Smo pred leti ravno na račun pač tega krožka, ko smo se učili pač teh starih ljudskih pesmi, med drugim tudi te kolednice Tri kraljevske, za pač bolj za hec, za pokušino, šli po vasi to za pet, odziv je bil zelo dober. Pridobili smo kar nekaj sredstv seveda na ta račun, ki smo jih potem namenili na druženju, spravi te pustni povorki skozi vas. Ampak sredstva niso v finančni obliki samo, ampak tako. Tudi tako kot v starih časih, tako. Ne, materialne, tudi materialno. Kar se doma pridela. Tako, ne? V bistvu, ne, si že sama pesem poja, ne, zdaj pa prosimo za dar jajce, špeha ali pa denar, sicer je dosti denarja, pa tudi kakšna jajca, pa moka, pa kaj kratkega in podobno se je tudi nabralo, tako da seveda to potem prihranimo do tega pustnega sobotnega srečanja. Kjer seveda poskušamo tudi malo tematsko te naše maske obarvati, povezano tudi z dediščino in potem seveda je tudi ena taka pač čisto tako družabno srečanje, druženje na koncu. Tako da to je nekako sta pač te zadeve, ki sta bolj povezani tudi z delom našega zavoda in tudi z vasjo. Moram pa reči, da je vas pa tudi sicer zelo aktivno in da so tudi ostali sokrajani zelo, zelo angažirani, tako da v bistvu imamo tudi več še ostalih družen skozi leto. Pa tudi kak izlet skupaj, tako da sem v bistvu kar vesela, da se to prijemlje. V bistvu je to nekako nadgradnja, če zdaj govorimo o izročilu, vas je recimo v času mojih staršev, ko so bili seveda mlajši, se to druženje kar dosti dogajalo in v bistvu seveda takrat so bili bolj povezani z delom, ko so pač skupaj recimo odkopali vinogradih oziroma obdelovali vinograde ali pa sušili seno in podobno in potem vedno je bilo nek tak družaben likov na koncu. Predvsem pa je bil nekako običaj, če dosti pač let so to izvajali, da so pač praznovali skupaj vsa vas 8. marec. No, to je sicer zdaj potem malo se prekinilo. Vas je vmes tudi kar dosti pomladila, imamo res kar dosti mladih družin in smo ravno to pustno povorko v bistvu nekako pač zaradi pomankanja prostora smo se pač raje sprehodili po celi vasi, smo pa želeli se spoznati z vsemi, spravi, mi prišleki. Recimo staroseljci s prišleki, no in mislim, da je to tudi ena tak družabnost, druženje, ena taka osnova, potem tudi za siceršno, recimo vzajemno podporo med sovaščani, sokrajani. Kaj bi pa rekla, da je skrivnost tega uspeha, da ste uspeli narediti ta korak, da se širša skupnost, ker je le vas razdrobljena in to danes v današnjih časih res ni pogosto zaslediti, da bi se ljudje tako povezovali, da bi pri nekem dogodku stopili skupaj, se lotili nekega dela, se odzvali na neko vabilo in bi delovali res kot ena velika družina. Sploh v času, ko so službe zelo, bom rekla, fleksibilne, zelo dinamične, ko dejansko je težko najdeti čas, potem je pa še to vpliv interneta, računalništva in mislim, da marsikdo potihem zavida, kljub temu, da privošči to povezovalnost, ampak nek recept ali pa nek skrivnost uspeha je mogoče v ozadju. Ne vem, če je ravno nek poseben recept ali skrivnost. Morda je pač potrebno včasih nekoga, da to koordinira, ker mislim, da nasplošno tudi sicer bi lahko rekla v ostalih krajih, da je neka pripravljeno sodelovati, ampak včasih je potrebno samo pač, ne vem, elektronska pošta, klic, da se malo skoordiniraš, kdaj se kje dobimo, kdo bo kaj prinesel, kje in tako naprej. Ne? In da je mogoče to, da res nekdo mačkano angažmaja pač za ta račun pač je pripravljen dati. Ampak tukaj pa, kot sem že rekla, v bistvu v vas je kar nekaj podobnih ljudi, da se lahko potem tudi malo izmenjamo, da vedno ne pade vse na enega. In zdaj, ali to tudi mogoče malo značaj, teh hribovskih značaj, kot lahko rečemo, ko je pač potrebno malo takih težjih življenjskih razmerah bolj stopiti skupaj ali pa kaj drugega, nismo to tako raziskovali. Glavnem upamo, da bo to povezovanje se še gradilo in pač nadaljevalo.
Upamo, da se bo razširilo tudi v ostalih vaseh, da Tako. bodo podobne gonilne sile tudi pri njih. Imaš mogoče kakšen podatek ali pa izkušnjo, da se tudi kje drugje, mogoče ali na polju ali kje drugje v Krški občini na podoben način ljudje na vasi tako povezujejo? Jo, nisem toliko raziskovala, no, ampak mislim pa, da gotovo se tudi kje najde še podobno. No. V bistvu, mogoče so kje pač kaki drugi prazniki bolj v ospredju, ampak recimo, kakor pač poznam recimo Veliki Trn, pa tudi Rako, se marsikaj tudi tam dogaja na podoben način. No. Tudi Leskovcu v končni fazi, se pač tukaj pač nekje so pač društva, tista gonilna sila, ki pač potem poveže. Dejansko je nekako res ta recimo nevladni društveni sektor tisti, ki je pač taka ves recimo. Ne. Kaj pa skupni imenovalec ljudem, recimo, ki se odzivajo na vabila študijskih krožkov? So to ljudje z vasi, ljudje tudi iz mesta pridajo, so to, kadar so tematski večeri, ljudje, ki se točno z nekim področjem bolj podrobno ukvarjajo. Je možno najdeti kake skupne podobnosti s temi skupinami, ki se vključujejo v vaše delo? V bistvu bi lahko rekla, da so vsi nekako naravoljubci, no, ali pa bi rekla tudi, da so tudi nekako imajo en pozitiven odnos do te prastare dediščine, ki je tudi zelo povezana z naravo, kot sem že omenila. V bistvu se te šege in te zadeve dejansko izhajajo iz te preproste vere ali pa spoštovanja naravnih sil. No. In dejansko na neki tem skupnem imenovalcu so pravzaprav vsi obiskovalci. Zdaj, ene pač mogoče bolj zanima ta kmetijski del, bolj ta so naravni, drugi pač mogoče ta duhovni spet, ampak v vsakem primeru pa je kar nekaj ljudi, ki so v enem, drugem in tretjem krožku ali pa tudi na predavanju. Je pa res, da če so pač kaka posebna, ker v okviru krožku dejansko včasih gostimo tudi kaka zanimive goste in pač ti, ki so recimo tudi malo bolj prepoznavni v slovenskem prostoru, privleče, privabijo tudi goste oziroma obiskovalce tudi iz drugih koncev Slovenije. Tako da včasih je na našem parkirišču kar gužva in zato tudi poskušamo pač tudi usmerjati vse obiskovalce že naprej, da si delijo prevoz oziroma da poskušajo res čim manj vozili prideti, kar je seveda tudi ena taka ekološka nota, da se pač res prevaža vsak svojim recimo prevozom. Nekateri, ki se danes odzivajo na aktivnosti v okviru študijskih krožkov, v okviru Zavoda Svibna, so v preteklosti že sodelovali na podoben način ali pa na soroden način. Nekak so bili zametki v turističnem društvu Jamska skupnost in pa v Zavodu Vrba Vlog. Bi lahko rekli, da je Zavod Svibna nekako nadgradnja prvih dveh? Ja, v bistvu je Zavod Svibna še ostaja, dejansko je samo ime ima drugo, dejansko pa je Zavod ostal Zavod. Je pa res, da nekam tistem daljnem letu 2002, ko je občina začela v bistvu nekako vzpostavljati Ajdovsko jamo za turistične oglede, je pač takrat prišla pobuda, da pač neko upravno obliko registriram zaradi potreb vodenja in takrat v bistvu sem celo začela z SP-jem Vrba Vlog, ki je potem prerasel v zavod in hkrati tudi turistično društvo, ravno z tega namena, ker pač ob seveda te turistične dejavnosti, prekla recimo vodenju, je bilo pač potrebno razvijati še tudi to turistično ponudbo, v bistvu povezati kraj in to je dejansko neke neprofitna dejavnost, ki pa potrebna bila tudi nekih javnih spodbud, kar pa recimo z SPM pač ni bilo možno. Tako da smo potem res v bistvu pred uradno tvoritijo Ajdovske jame tudi ustanovili turistično društvo, in takrat tudi v bistvu neke zadeve tudi začeli peljati tudi posamezne dogodke, urejali okolico in podobno. Je pa res, da so se potem zadeve malo spremenile, ker je kmalo po recimo odprtju Ajdovske jame so prišle pač te naravovarstvene omejitve, dejansko se pač v okolici in v jami pač ni moglo izvajati določenih pač prireditev. In seveda je potem malo volje tudi pošlo. Nekako bi lahko rekli, da sta trčili skupaj ta turistična vizija, ki si jo seveda vsak kraj želi, da bi svoje bisere, ki jih skrivamo v naših krajih, predstavili tudi širši javnosti, pa ta naravovarstveni del. Netopirji so tisti, ki so ta dragocenost, zaradi katere je mogoče turizem malce bil omejen. Kako ste potem našli nek kompromis, da je zadoščeno tudi temu, da lahko določene skupine v nekem omejenem obsegu si ogledajo jamo, ob vodenem ogledu, ob tem pa niso netopirji kakorkoli ogroženi, prikrajšani, zmoteni v tistem njihovem naravnem miru.
Ja, v bistvu sicer kompromis še iščem oziroma se vzpostavlja. Je pa res, da pač tukaj je pač zakonodaja, tudi Evropa postavila svoje pač pogoje in zdaj pač ocenjuje se, da se natopiri pač pridejo v poletnem času, zdaj dejansko v tem času, ko se bo zdaj morda celo res otoplilo, se bo jama kar napolnila z netopirkami, ki pridejo sem kotiti mladiče, no in v tem poletnem času naj jih ne bi z obiskom motili, ne s hrupom, ne svetlobo, ker potem mladiči pač nedorasli, pač padejo na tla, se ne more pobrati in tako naprej in v bistvu poginejo na jamskih tleh. Zdaj, v bistvu smo se sicer mi nekako takrat poskušali mačkano pritožiti, pa malo, da se ta omili recimo ta zapiralni čas, ki je dejansko zdaj nekako opredeljen od 15. aprila do 15. oktobra, v tem času, se pravi od prihoda na topirk, pa potem do čisto odraslosti mladičev, nekako je zajama povsem zaprta. Prva leta je v bistvu bila samo v tem času kotitve, ki je pač bolj omejen na juni in mogoče še malo julija. No zdaj pa pač ta čas malo bolj rigorozno posegel v dogajanje in pač morali smo spoštovati oziroma moramo spoštovati. Čeprav smo dali kar nekaj pobud, da se bi morda s poglobljenim monitoringom pa vendarle ugotovilo, kakšen je dejansko vpliv obiskovalcev na netopirje, ker sami pač nekako ocenjujemo, da morda bolj kot obiskovalci netopirje ogrožamo ljudje v bistvu izven jame, v tem, kar se pač pravi v njihovem življenjskem prostoru, kjer se prehranjujejo. Dejansko so to žuželke, ki seveda, če jih mogoče tudi recimo z raznimi insekticidi in podobnimi pesticidi pač zastrupljamo, je to zastrupljena hrana tudi za netopirje, če je zastrupljena voda, je tudi zastrupljena za netopirje, so občutljiva vrsta in dejansko tudi en tak indikator zdravega okolja in seveda, če na ta način pač ravnamo v prostoru, verjetno, da je to večji razlog za njihovo izginotje, kot pa obisk nekoga v jami. Ne. Ampak seveda, to je zadeva še v postopku, v teku. V bistvu je, moram reči, da se zadeva zdaj kar dosti spreminjajo na boljše, odkar je pač Zavod za varstvo narave območne enote Novo mesto pristojen za varstvo narave na območju občine Krško. Z njimi res odlično sodelujemo in smo tudi pred enim letom pa pol v bistvu skupaj z njimi izvedli tudi ta študijski krožnik na temo monitoringa ogroženih vrst, tudi sicer sodelujejo z nami pri izvedbi dogodkov, ki so povezani z recimo mednarodnimi okoljskimi dnevi, ki so povezani bolj z naravo. Tako da v bistvu res moram reči, da je sodelovanje v redu. Ugotavljam pa predvsem, da manjka ta komunikacijski prostor. Zdaj tukaj imamo na eni strani naravo, na drugi strani tudi kulturno dediščino, pa lahko bi rekli še kako drugo stroko, ki prihaja v jamo. In predvsem med kulturnovarstveniki in naravovarstveniki sem ugotovila, da v bistvu ni bilo prave komunikacije in se v bistvu v zavodu zadnja leta ravno v tem dosti trudimo, da ta komunikacijski prostor spostavljamo. In lahko rečem, da zdaj tukaj so napredki, da se tudi govori naprej tudi mogoče neki vrsti interpretacije dediščine ene in druge z obeležitvijo posameznih, recimo od tabel in podobnih zadev, kar sicer je zadeva še v razvoju, ampak upam, da v dokaj kratkem času, da bomo lahko kaj pokazali. Kaj pa je sploh pripeljalo netopirje iz Kostanjeviške jame, pridejo prizimovati v Ajdovsko jamo? Je to že od nekdaj ali prihajajo iz tudi iz drugih okolij? Na kakšen način so sploh začutili ta pozitiven učinek jame v Brezovski gori? Kako so in odkot prihajajo, dejansko še ne moremo reči, ker tudi nihče še ni do zdaj v bistvu zelo načrtno obročko, podobno kot je to pri pticah, da bi recimo lahko sledili, kako se oni sami selijo. Dejstvo je to, da nekako toliko kot jih po zimi, netopirji so po zimi v Kostanjeviški jami, poleti so pa pri nas v Ajdovski, no in toliko približno te vrste, se pravi južnih podkornjakov, te vrste netopirjev, kot se jih tam nekako pojavi po zimi, jih je potem toliko poleti spet pri nas in nekako je to nekako neka taka pokazatelj, da bi morda bili to pač te naši, ampak glede na to, da je tudi naše hribovje zelo votlo, da je v bistvu gre to za osameli kras, je tudi možno, da se netopirji čez zimo pač mogoče omaknejo kam bolj votlo pač v tem našem delu. Seveda nihče, kot sem rekla, ni raziskoval, tako da bi težko rekli.
So pa arheologi gotovili no še to, da nekako vse tisti ostanki najstarejši natopirjev v jami segajo 5000 let nazaj, tako da očitno jim je bila jama zanimiva že kar lep čas, čeprav pa še vedno so bili to njihovi obiski kasnejši, kot pa so sledi najstarejših obiskov jame strani ljudi. Če še malo ostaneva pri jami, te začasne kolonije netopirjev niso edina posebnost ali pa edino bogatstvo. Kar se same jame tiče, letos vas je narava prav posebej presenetila in ste dobili kapnike, ki jih je sicer v zelo okrnjeni obliki, v takšnem klasičnem načinu, kot smo vajeni iz kraškega sveta. Mraz je naredil svoje in imeli ste priložnost nekaj posebnega doživeti in to ohranjati, dokler je mraz trajal. Ja, tako je, v bistvu zdaj, v začetku marca, zdaj, ker je bilo pač dosti vlage, pa hkrati tudi dosti mrzlo, so se pač kapniki pojavili, zavese, stalagmiti, stalaktiti, vseh oblik, v bistvu predvsem pri obeh vhodih v jamo, ker je dosti seveda tudi zračno in vlažno, pa tudi bolj mrzlo v notranjosti jame, ker je pač le malenkost bolj stabilna temperatura, pa teh kapnikov seveda ni bilo. In pač to je dejansko pač bil čisto naključen obisk, pač ko pač imamo kakoga obiskovalca skupino, greš pač občasno v jamo oziroma ob tem občasnem monitoringu in smo pač to opazili. Seveda pa predvidevam, da je tudi vsako leto ob podobnih pogojih slika podobna, no. Je pa bilo seveda sreče, da smo imeli tudi fotoaparat samo in smo lahko potem tudi obeležili in da je to seveda tudi zdaj malo kroži po svetovnem spletu. Je nekako narava sama poskrbela za spremembo v neki drugi obliki. In tudi eden izmed rekov ali motov, katere ste uporabljali v okviru vaših društev, zavodov, je bil rek, naj človek ne spreminja prostora, ampak da dovolimo, da prostor, ki nas obdaja, nekako spremeni nas. Uh-huh. Kako ste skozi vsa ta dolga leta, kolikor zavod, društvo, dejansko vsi ljudje, ki so podporniki in ki so somišljeniki, kako se je to pokazalo v dejanjih? Ja, v bistvu smo nekako že, ko smo začeli sedaj s tem našim zavodom oziroma našimi dejavnostmi, smo se dosti fokusirali ravno na to, da bomo razvijali kulturni turizem in da se bo pač tukaj res nekaj dogajalo. In potem nas je pa narava sama opozorila, da se pač ne bo kar tako dala oziroma, da bo pač potrebno tudi te danosti in omejitve prostora kar dosti dobro spoštovati. In iz tega smo v bistvu potem kulturnega turizma se začeli bolj usmerjati v te bolj zelene dejavnosti, tudi nekako želimo zdaj seveda turizem še naprej razvijati našo ponudbo, ampak bolj zeleno, butično, kar je sicer tudi trend oziroma tudi cilj recimo tudi slovenskega turizma. In mislim, da ima Ajdovsko jamo za vso okolico dejansko dobre potencijale, da se lahko s to ponudbo tudi vključi. Tako da eno je sigurno to, kot sem že rekla, v bistvu smo potem iz tega kulturnega dela prešli v ta bolj sonaravni in v bistvu iščemo pač zgodbe, ki bolj pašajo v ta prostor. Se pravi, majhne skupine, majhne recimo tudi potem površine kmetijske, ki dajo mogoče malo drugačno možnost za kmetovanje, pa vendar lahko iz tega tudi dobiš neko dodano vrednost, neko posebnost. Dejansko bi tudi sicer bilo prav morda, ne, da bi tudi na ravni države razmišljali v tej smeri, da pač, kot smo pač neka mala razgibana država, zelo pestra in zakaj bi se hiteli v neko v bistvu brezupno tekmovanje z večjimi državami, kjer pač imajo možnosti recimo več monokulturnega kmetovanja ali gospodarjenja nasploh. Pač naša posebnost je res ta pestrost, butičnost in bi v bistvu bilo prav, da to dediščino dejansko tudi bolj ohranjamo, kot pa da na nek način poskušamo tudi v teh naših lepih pokrajinah delati neke monokulture in jih mečemo dejansko iz ravnovesja. Tako da v bistvu, če res prisluhneš prostoru, naravi, ne, v bistvu lahko ravno tako lepo sobivaš, ampak seveda je treba jih prisluhati, ne. Če pa boš nekako po svoje ustrajal, pa te slej, ko prej ustavi, sigurno pride potem kakšna naravna katastrofa blizu in potem se takrat, če naprej, se potem moraš prilagoditi. Ne. Tako da ta rek, ki si ga navedla, je v bistvu ena taka stara indijanska modrost, ki se nam je takrat zdela zelo vredo, ko smo v bistvu to zgodbo iz čistega turističnega dela prenesli bolj v ta, recimo, trajnostni sonaraven. No in
Dejansko se lahko vsak dan iz narave naučiš in v bistvu lahko pač iz tega tudi marsikaj tudi sam zase za svoje bivanje na tem planetu zdaj tudi nekako naprej preneseš. Kako se je pa ta trajnostna naravnanost ali pa lahko bi rekli povezanost ljudi z samo naravo odraža v skupinah, ki jih srečujete, študijski krožki, vabila, ki jih dajete med ljudmi in potem vidite, kako se odzivajo. Kje so še mogoče rezerve? Kaj bi še ljudje morali ponotranjiti? Nekako, kaj bi morali spremeniti v razmišljanju ali pa kje bi mogli narediti neko nadgradnjo, da bi to sobivanje z naravo res bilo čim bolj za okolje dobro, tudi za nas in konec koncev tudi za naše zanamce? Dela imamo še vsi dosti. V bistvu je tako, da seveda, ko se pač razvadiš, ko ti je udobno v nekem načinu življenja, je tudi te navade kar težko prekiniti, ne, in v bistvu začeti malo drugače, čeprav seveda ne govorim o tem, da bi zdaj morali iti po neko prazgodovino nazaj, ampak da je v bistvu pač res potrebno se malo prilagoditi in se predvsem zavedati, da pač živimo v nekem omejenem planetu z omejenimi viri in da enostavno, pa če si bo nekdo malo preveč privoščil, bo zmanjkalo za drugega, pa ne bo to za pač tistega soseda ali pa nekoga v, ne vem, sosednji državi ali pa tretjem svetu, predvsem pa bo zmanjkalo za naše zanamce. In tako da ta odgovornost dejansko bi pač morala biti malo bolj ozaveščena, kot je sicer. In predvsem pa se pravi, je pač to udobje, ki nas še malo pač nekako ločuje do tega, da bi kaj naredili, ne. Pa morda tudi ta zavest, recimo ena tak star, mislim, znan rek je tudi, ne, da pač bi pri vsaki početju, pri vsaki stvari, pri vsaki odločitvi, ko se pač neke zadeve pač lotimo, mora nekako imeti v vidu predvsem to, da upoštevamo tisto, kar je naravno, kar je potem seveda, kar je nujno, predvsem pa tisto, kar je nepotrebno, nekako izločimo, ne. In zdaj, kdo bo to naredil, ne, se pravi, tukaj vidimo predvsem te sodobne potrošniške družbe, da imamo marsikaj na naših, recimo, policah trgovin, ko pač kupujemo z očmi na podlagi nekih reklam, hipnoze, ki jih tudi seveda se na tak način sugerirajo. In kdo pač bi se to presekal? Seveda na nek način podjetja, ponudniki, proizvajalci, ki pač to ponujajo, seveda, to je njihov kruh, recimo njihovo preživetje, je pa tudi na en način tudi odgovornost in bi bilo seveda prav, da bi recimo tudi ponujali take produkte, izdelke, ki pač so potrebni in ki so recimo naravni in ne tisti, ki niso potrebni. Ne. Potrošniki pa seveda, če pač nekaj imaš na izbiro, je težko zareči, zdaj pa tega pa ne bom imel. Ne. Čeprav recimo lahko in marsikdo tudi opozarja na to, da imamo potrošniki veliko moč in lahko rečemo določenim stvarem tudi ne. Predvsem pa seveda z večjo ozaveščenostjo recimo tudi lahko neke stvari, ki pač nam tudi celo škodujejo, ne kupujemo oziroma mogoče kakšne stvari tudi sami naredimo, ker imamo s tistim tudi več veselja, tudi več tistega naše note v tistem, kar pač nas lahko tudi bolj razveseljuje. Tako da eno je sigurno ta samo oskrba, o katerem govorimo, ne, in naj bo pač smo na podeželju, kjer ima mogoče tudi vsak pač vse en pač majčkin prostor, njivce zdaj pa neke grede, kjer lahko se malo poskuša kaj sam pridelati, v končni fazi tudi v blokih se marsikaj tudi da kakaj spravi, kaj v posodah posaditi in vzgojiti. Drugo so tudi potem ta rokodelska obrtna znanja. Tako da marsikaj tega je, ko bi lahko recimo tudi začeli spreminjati, ozaveščati, ne, tudi spodbujati nazaj te poklice, ker tudi vidimo, da pač ne moramo v bistvu se prepustiti samo robotom ali pa tudi nekemu tretjemu svetu, ne, da nam pač vse dobavlja. Pa da ga v bistvu nekako živimo na račun tega tretjega sveta, ki dejansko seveda delajo vsi pod ceno, pa seveda tudi na kak način, v kakih razmerah. Ne. Potem seveda bi bilo pač po drugi strani pa seveda dobro spodbuditi, da se tudi neke sodobne inovativne rešitve dogajajo, razvijajo in da je s tem pač mogoče, predvsem v tem smislu, manj obremenjujemo prostor in okolje. Ne. Tako da tudi recimo, kot so te razne ekoremediacijske, tudi kake robotske zadeve, lahko pride zelo prav, če pri tem pač malo privrčujemo, če pač malo bolj ohranimo, zavarujemo tudi zdrave ljudi in tako naprej. Ne. Ampak vedno je pač potrebno malo seveda gledati naprej, kaj s tisto dejavnostjo pač počneš, kako v bistvu porušiš ali pa ne porušiš ravnovesje. Ne. Ker seveda v sodobnem recimo svetu seveda iščejo tudi okoljske rešitve in so recimo tudi tržno zanimive,
Ampak včasih potem, če bolj analiziraš neko ponudbo, pa ugotoviš, da lahko tudi proizvodnja nekega takega, recimo nekega ekološkega trajnostnega izdelka, za sabo potegne veliko porabo energije, virov, potem pa tudi na koncu tudi pri razgradi spet kot odpadk in podobno. Tako da ves ciklu je treba pogledati. Ne. Tako da zadeve so zelo široke in zelo kompleksne, in, ampak nekje pa treba začeti. Ne. Sicer, če bomo pa dolgo odlašali, ne, pa se zna zgoditi, da bo pa narava sama spet pokazala in nas malo postavila spet na bolj trdna tla. Ne. Rečeno, v bistvu res pomembno je predvsem to, da se zavedamo tega, da imamo pač omejen planet, omejene vire in da pač na nek način bomo morali poskrbeti tudi za naše zanamce, prej ko bomo bolje bo, ker dejansko, če bomo za njih poskrbeli, bomo tudi za sebe. Če si lahko dovolim malce bolj osebno vprašanje, glede na to, da se poznava že vrsto let, skoraj da celo življenje, če bi vsi tako razmišljali, če bi vsi imeli tak odnos do okolja, do narave, bi stvari stale bistveno drugače, kot stojijo danes. Kaj je tebe osebno pripeljalo do takega razmišljanja, do tega, da si to ljubezen do narave, da to odgovornost do okolja, v katerem bivaš, v katerem deluješ, poskušaš sama živeti in to tudi prenašati potem na druge? A je to del vzgoje, a je to ti je šola dala? Na kakšen način si to ponotranila? V bistvu je to verjetno kar kompleksno, oziroma vse od tega, ne? Ker pač imam malo naravoslovnega predznanja, recimo gimnazijskega, ampak v bistvu pa ta odnos do narave in do pač vsega tega zelenega, no, je v bistvu pač nekako bil cepljen že res od malih nog in tudi mogoče ljubezen do zemlje, ne, ker mi je še nekoč staroče sam rekel, da mi je malo škoda za šole, da bi bila dober kmet iz tega vidika, da sem zelo rada pomagala pa prčkala zraven po zemlji. Čeprav seveda tudi kmet rabi veliko znanja, ne, tako da je kar dobro, da gre tudi kmet v šole, ne, tako da to glih njegova teza ne drži. Ne. Ampak večji del vsega tega mi je pa gotovo dala jama, čisto posredno ali pa tudi ta okolica, pač ja, ljubezen do kraja, do kraja, kjer si pač preživel mladost, nekako me je zelo povezala in tudi nekako me ni spustila, da bi šla kam daleč po svetu. Dejansko zadeva je tudi malo iracionalna, ne morem jo zaprav razložiti s tem toj povezave, ampak dejansko pa sem na osnovi pač jame in tega prostora tudi seveda pač skozi leta in tudi s pomočjo drugih ljudi, ki so prihajali potem tudi zaradi jame spet, ker jih je zanimala to vzajemno učenje se gradi, no, tudi ne samo spravi z nekim mojim, ampak tudi obratno. Ne. Da je vse stranska korist in vse stransko zadovoljstvo. In še za konec, kaki so kaj vaši načrti v Zavodu Svibna za naprej, kakšne so dolgoročne usmeritve, kaj načrtujete mogoče v prihodnjih 5-10 letih, da boste dosegli, naredili, izvedli? Ja, to je zdaj sicer tako zelo pač izzivalno vprašanje. Bistvo lažje rečem, kaj bomo naprej, za pač leto naprej, ker dejansko res je tukaj predvsem izziv sredstva, ker kot nevladniki pač smo odvisni predvsem seveda od uspešnosti na različnih razpisih. No, trenutno lahko rečem, da pač za leto, dve naprej, da smo pač bili očitno uspešni v enem od projektov na razpis za sredstvo CLLD prvem pozivu regije Posavje, kjer bomo skupaj z občino Krško in komunalnimi podjetji sodelovali v projektu Varuj vodo in testirali ravno prej omenjeno to rešitev ponovne uporabe odpadnih voda, tako da v bistvu v začetku maja predvidevamo začeti s tem projektom, ki bo trajal 2 leti. Študijski krožki nekako so ta naša stalnica, vsako leto jih izvajamo in jih bomo tudi naprej. Gotovo pa nismo še zadnjega rekli, še zajdusko jamo. Ne, tukaj sicer je tudi že nekaj konkretnih idej, ki se tiče spravi ureditve pač tega prostora, ki pa še vedno bodo bolj ali manj bazirale res na teh pač majhnih butičnih ponudbah za različne ciljne skupine. K nam dejansko prihajajo, pa kot smo se že govorili, ne, da v bistvu tako pač naravoljubci, pa tudi tisti, ki mogoče raziskujejo tudi te stare kulture, tudi malo, se pravi, to prazgodovino, pa energijo prostora, ker namreč govori se tudi o tem, da je pač ta prostor sicer energijsko zelo močen, stabilen, zdravilen, tako da pač razno razni ljudje prihajajo in seveda pa so tukaj nekako
doživetje mogoče, če se gre za manjše skupine. No, tako da v tem smislu bo verjetno zadeva tekla naprej, pa seveda tudi travniški sadovnjaki, ki bodo počasi, ko bodo drevesa počasi izrasla, bo potem tudi malo več tudi tega pokazati, ponuditi, prodati. Krasno. In želim vam, da bi vse stvari tekle, kot ste si jih zastavili in da bi vam ob tem narava stala ob strani, da tudi narava sama prepozna, da delate v dobro njej, ne le v dobro človeka samega. Hvala lepa, da si si vzela čas, da si bila gostja v današnji oddaji in želim ti še veliko somišljenikov in podpornikov pri uresničevanju tvojih projektov oziroma projektov Zavoda Spibna. Hvala lepa, pa bi še na koncu pa tudi povabila vse vaše gledalce, da seveda dobrodošli tudi na Brezovski gori in v našem zavodu, kjer se bo zdaj tudi v aprilu marsikaj dogajalo. V bistvu pripravljamo tudi zeleni festival vsako leto, ravno s tem namenom, da poskušamo malo bolj opozoriti na vse te zelene teme in v mesecu aprilu je kar nekaj dogodkov. Začnemo pa v bistvu z eno tako čisto konkretno akcijo, pa že v petek čistilno akcijo po vasi, ker vsako leto se marsikaj nabere in je pač potrebno zdaj pred prazniki tudi malo pospraviti. Tako da je v vsakem primeru dobrodošli na kakršen koli dogodek, ki jih pa tudi najavljamo, pa tudi redno v vseh naših lokalnih poteh. Drage gledalke in cenjeni gledalci, hvala lepa, da ste bili z nami. Še eno oddajo Ozadja smo pripeljali do konca, tokrat naravnano v smeri narave in upam, da smo vam tudi na račun današnje gostje Bernardke Zorko iz Zavoda Svibna dali namig, da kadar boste kolebali ali se odpraviti na kakšen izlet, ne boste rinili predaleč v svet, ampak boste poiskali lepe skrite kotičke v nedrju domačih krajev, kot je denimo Brezovska gora s svojimi biseri. Lep pozdrav do prihodnjič in imejte se lepo. Lahko noč!